Dobro jutro in dobro dan, znova lepo pozdravljeni iz Kopra, kjer smo ob četrtkih ob tej uri navdušeni nad glasbo. To še posebej velja za danes, ko sta svoje znanje, dobro voljo in tudi moči združila istrski kantavtor Rudi Bučar in primorska flavtistka in glasbenica in vokalistka Lea Sirk. Dobro jutro, vema. Čau, dobro jutro. Čau, dobro jutro. Torej, ne bomo vas spraševali potem, kako ste, ker vemo, da ste odlično. Kljub temu, da je bila intenziteta nastopa v zadnjem času izjemna, vsi so navijali in mi gremo že korak naprej, kajti v roki držimo tale izdelek. Kdor bo prvi danes poklical v naš studio, bo lahko z nami poklepetal, poleg tega pa bo si prislužil tudi tale nov CD, šesti za povrstjo, Rudi. Ja. Dva konca in dva kraja. Bi jaz to povzela na kratko, ampak vseeno tako moramo je to nekako razložiti ljudem. Ja, praktično gre za dvojno ploščo. Gre za dva ploščka. Ta reprezentativen plošček nosi isto imenski naslov, se pravi konc. Gre za skladbe, ki so bile posnete, bom rekel, prejšnje leto. Gre za prejšnje, lansko leto uspešnice, plus določene skladbe, ki so bile posnete letos, za katere si prizadevam, da bi postale uspešnice. Plus za skladbe, ki so bile že pred leti posnete, ampak niso bile zvokovno še nikoli zapisane na CD-ju. Tako da na drugi plošči so pa skladbe, ki so prearanžirane za moške vokalne sestave, se pravi za kapelo. Sedem od teh je ljudskih istrskih prearanžiranih za te sestave in tri so avtorske s to vrstno vsebino. Zdaj samo da povem še, glavni kupica odličnih glasbenikov je sodelovala tle gor. Plošča šla preko založbe Celinka in za dizajn je poskrbel Bojan Ceglar iz studija Procenta. To je izjemno pomembno, to da svoj vrsten pečat. Naši oddaji pa tudi nekdo, ki nas ta trenutek pozdravlja v živo. Dobro jutro. Dobro jutro, Marija tu. Gospa Marija, lepo pozdravljeni. Odkud nas kličete? Jaz sem pozdravila lepo gospoda Rudija Bučarja, ki tudi ima lepa pesmi, se me dopade. Čau, Marija. Dobar dan, prvi prav. Gospa Marija, hvala, da ste se nam oglasili. Ja. Pustite svoje podatke v režiji. Uspehov še naprej vam želim. Hvala lepa, hvala lepa. Nasvidenje. Nasvidenje. Hvala. Tale CD je torej vaš, Lea, ti uspehi so veljali za vse. Vidva ste že večkrat nastopila na Evrovizijskem odru. Zdaj ne mislim skupaj, ne me tako gledate. Ampak kaj pa danes počnete skupaj? Je to drugačno sodelovanje, jaz bi mu rekla polnovredno. Ja, ja, mislim, meni osebno z Rudijem nastopati tak vedno najlepše, zakaj je tako sproščeno. Mava svoje fleše, kjerkoli, kadarkoli, sva dobra prijatelja in je pa res, da Rudi bil vedno moj en tak umetniški idol, bi se reklo, ne? Ker si je dovolj v stvari, ki si jih drugi ne dovolijo in tle se zgledujem, glede na to, da imam še 10 let do njega. Mm. Dobro. To prvi slišim to danes, ampak ne. Ga ni lepo, super, po televiziji super. Direkt. Pol ti dam 300 evrov. Šeltinka, to je tisto, kar smo tudi slišali na evrovizijskem oziroma emijskem odru. Šeltinka, naj samo na kratko razložimo, to je poskočnica istrska, Šeltin je pa Šeltinka iz Peljanke iz besede Šeltinki, tako pomeni skočiti ti poskočen. Tako, to je dvočetrtinski ples, se pravi, kot si povedala, je poskočnica istrska, iz tega izvira tudi Šaltinka, ne, se pravi, skokica bi bilo, ne, recimo prevedeno v slovenščino, ker lahko sklepamo, kaj bi pomenilo. Tle gre za, bom rekel, na osnovi za istrske elemente, ne, se pravi za lestvico, tekst in za inštrumente, ki so nekako da mora reči, s platformo balkanskega ritma in s predihom interpretacije, recimo, alla Paolo Conte, recimo, iz Italije. Ko me čakamo, da jo slišimo danes v drugačni izvedbi, tudi s pomočjo lejne flaute. Se bomo še prej poslovili vseh naših gledalcev in gledalk. Hvala lepa seveda za vaše druženje. Ostanite z nami, oddaje sploh še ni konec, nikar ne mahaj. Toliko torej v imenu koprske ekipe oddaje Dobro jutro. Prihodnji teden bo seveda z vami kolegica Erter Pust. Nabor vsebin je že do dobra pripravljen in kolikor imate kaj zanimivega, pa ste seveda vabljeni, da nam to sporočite na spodaj spisan naslov. Sedaj pa jaz odskočim, sledi pa Šaltinka, Rudi Bučar in Lea Sirk. Izvolite.